Pozdravljeni in prisrčno dobrodošli, dragi cicibani, cicibančice in vsi, ki ste se znova v tako velikem številu odzvali našemu povabilu na srčno prepevanje in rajanje tukaj v Mariboru in okolici. Cicibanski in vzgojiteljski ustvarjalni nemir v Mariboru že 44. leto doživlja svoj vrhunec na prireditvi Ciciban poje in pleše v organizaciji Javnega sklada Republike Slovenije za kulturne dejavnosti, Zveze kulturnih društev Maribor in Skupnosti vrtcev Maribor. Ples in pesem v veliki dvorani Slovenskega narodnega gledališča v Mariboru spreminjamo v velik glasbeno-plesni ognjemet, ki vsako leto združi preko 700 predšolskih otrok, okoli 50 vzgojiteljic, mentoric iz vrtcev in teh je letos več kakor 25. Vsakoletna srečanja s klasiki svetovne in slovenske pesmi ter z rejalnimi in gibalnimi izzivi so vsako leto seveda strokovno vodena. S pevci in njihovimi mentoricami že vrsto let prizadevno dela doktorica Olga Denac. Skrbnica pesmi, pozdravljeni. Plesni koraki, letos tudi baletni, skrbnica le-teh je tudi letos gospa Olivera Ilić. Lepo pozdravljeni. Ja, in tudi ocenjujemo vse te skupine, ki nastopajo, tako da to ni kar tako. In plesne skupine letos ocenjuje gospa Mateja Brečko, prepevanje pa gospod Tomaž Habe. Obema lep pozdrav. In kar nas še posebej veseli, je to, da se nam je letos na prireditvi Ciciban poje in pleše pridružil tudi župan mestne občine Maribor, dr. Andrej Fištravec. Pozdravljeni. V karnevalizacijo pesmi bomo letos vstopili s pevci iz vrtca Ormož, iz enote v Veliki nedelji, ki prepevajo enkrat na teden in so vajeni nastopanja na krajevnih občinskih prireditvah. Pravkar prihajajo na oder in družili se bomo ob pesmi s krtom, lisičko in domišljavim želodkom. Pevski zbor Murenčki je to, vodi pa ga Davorina Vajt. Murenčki. Pa, rišpiš pa, rišpiš pa.
kakor ti, ali me lahko naučiš? Murenčki, Murenčki so pripravili prostor plesni skupini Drobiški iz vrtca Jožice Flander, enote Žvrgolišče, ki nas bo sedaj seznanila Sto nogo iz Marsa. Ta mnogo noga, sto noga, se najprej sprehodi po zemeljskem vrtu, kjer uzre nenavadno kanglico skrivnostno tekočino. Zelo, zelo žejna gosenica jo izpije. Vendar, glej ga šmenta, kmalu se zaradi te zaužite tekočine začne zvijati, spreminjati obliko in to jo tako utrudi, da na koncu omaga in zaspi. Mentorici in sto nogi koreografinji sta Lidija Pejčič in Mirjana Drobnak. Drobiški iz Jožice Flander. Thank you.
Zato, spoštovani zbrani, da bo naš cicibanski glasbeni vrtiljak pospremljen s kvalitetnimi toni, znova skrbi naš Cici orkester, pa mi dovolite, da jih nakratko predstavim. Oto Plavčak na klavirju, violončelo Petra Neuwirt, klarinet Oto Kožuh, flauta Eva Slana, tokala Dimitrij Averjanov in harmonika Klemen Bojanovič. Aplavz torej za naš Cici orkester. Notranje iskanje in brskanje po glasbeni zakladnici pa zdajle nadaljujemo v Pesnici in Pernici, kjer v okviru osnovne šole Pesnica na dveh lokacijah pri najmlajših že kar nekaj let spodbujajo glasbeni nemir in glasbeno iskanje. Prisluhnimo najprej Habetovemu Dežku ter ljudskima pesmicama Pastirček in Ciganček. Zborovodkinja je Alenka Herceg. Pastirček,
Domišljija, življenje je kot vrt, ki ga je potrebno negovati. Tega se zaveda tudi naša Neža, ki v življenju svojem in v življenju svojih prijateljev pogreša pozitivne vrednote, kot so ljubezen, prijateljstvo, spoštovanje, strpnost, upoštevanje različnosti in še kar je takih vrednot. Motijo večna igra dobrega in zla. Odloči se, da bo krajo diamantov, na katere prežijo tatovi, preprečila. Stopi v svet animiranega filma in njen klobuček se napolni z neprecenljivimi vrednotami, zakladom. Plesna skupina Mavrični vrtiljak iz vrtca Ormož nas z mentoricama in koreografinjama Natašo Grabovac in Marjetko Grof vabi v čudežno življenje. Thank you.
V vrtcu Fram že 9. leto deluje pevski zbor Pojoči nagajivčki, ki so prav tako vajeni nastopanja, saj veliko krat sodelujejo na krajevnih občinskih prireditvah. Za svoje 4. sodelovanje na Pojočem Cicibanu so izbrali pesmi Osel in kukavica, Koroško ljudsko Imam dolino zeleno in pesem Nika Grafenauerja Vrtnar. Zborovodkinja Pojočih nagajivčkov je Branka Pečovnik. Izražanje in prepoznavanje čustev je najpomembnejši del nebesedne komunikacije. Čustva dajejo našim izkušnjam toplino in barvo, tudi ostrino. Popestrijo nam življenje in ga oblikujejo v mozaik prijetnih in neprijetnih doživetij.
Kakšna čustva v življenju občutimo, je odvisno tudi od tega, katera vrata in okna našega srca, naše duše znamo odpreti. Toda zagotovo obstaja univerzalno čustvo, ki vpliva na vsa ostala. In mislim, da vsi vemo, o katerem čustvu govorim. Plesavci iz vrtca Ivana Glinška nam bodo sedaj odpirali vrata in okna čustev. Mentorici in koreografini plesa čustev sta Katja Hauptmann in Maja Geršak.
Ja, prepričana sem, da ste prepoznali prav vsa čustva in vidite, čustva povzročijo to, da nekako ne moremo iti na razen, ne? Sploh, kadar so čustva pozitivna, dobra, takšna, ki nas dvignejo. Ja, lepo je, da smo si danes kljub vsakodnevnemu vrvenju in hitenju znova vzeli vsi čas, da vstopimo v zakladnico slovenskih plesov, tujih plesov, slovenskih pesmi, da odpremo pesmarice in pesniške zbirke na prireditvi Ciciban poje in pleše 2014. Pevski zbor vrtca Jadvige Goleš pa poglablja naše poznavanje slovenskih pesmi s Habetovo pesmijo Din Don. Zatem si bomo kupili čevlje in torbico, ter bomo šli v šolo in za konec spoznali še gospo Gosko, zborovodkinjo Mihaelo Vrentuša.
Kaleidoskop je igrača, s katero si pričaraš pisen, čudovit, fantazijski svet vzorcev. Ali ste si morda kdaj zaželeli, da bi si ta kaleidoskop ogledali od znotraj? To bodo za nas, za vas, zdajle storili otroci iz plesne skupine Vesele nogice, iz vrtcev Pesnica in Pernica. Postali bodo kamenčki in nam prikazali delček te lepe, fantazijske, večne otroške igrače. Plesali bodo ob glasbi Sladkorne vile iz Hrestača. Kamenčke pa so sestavljale koreografinje Petra Kniplič-Hegediš, Alenka Leber, Petra Poštrak in Romana Tekmec. Kaleidoskop. Sedem skupin Cicibanov še čaka v našem zaodrju, da oddajo svoje glasove in gibe na letošnjem 44. Cicibanu, ki poje in pleše v Mariboru. Tudi otroci iz enote Žvrgolišče v vrtcu Jožice Flander so letos veliko prepevali in se naučili kar 10 pesmi. V naše srce pa polagajo tri najbolj priljubljene. France Tance, Tance, pardon, France, Tance,
Papagaja in slovaško ljudsko Pleši, pleši. Zborovodkinja žvrgolišča je Ida Valant. Modra oziroma plava barva je močno povezana s simboliko, kar se v umetnosti, predvsem pa pravljicah, še kako pozna. Ali sploh veste, koliko izrazov v vsakodnevnem življenju je povezanih z modro oziroma plavo? Naj naštejem samo nekaj takšnih izrazov. Plava kri, kraljevsko modra, modrec, nebeško, plava, moder od zavisti. Ali pa, ko v službi udarimo plavega, ne? Se to še poznamo, ne? Ta izraz. Ampak hecna stran, plava ptica.
v naši naslednji plesni točki bo spodbujala komaj zvaljene ptičice k plesu. Ne samo k petju, k plesu. Najbolj prizadevno ptičico pa celo k baletu. Mlajši se namreč zmeraj učimo od starejših in bolj izkušenih. V našem primeru od plave ptice. Plesna skupina Vrtca Fram in mentorica ter koreografinja Zdenka Brodej Kurbos. Modra ptica vas je veliko naučila in vas še bo, samo vaditi bo potrebno, kajti vaja dela mojstra, ampak samo, če mojster dela vajo. Ja, z našimi najmlajšimi cicibani in cicibančicami, z njihovimi vzgojiteljicami, mentoricami, koreografinjami, zborovodkinjami, z glasbeniki, skupaj odkrivamo majhne in velike plesno-pevske čudeže. Mladi pevci iz Vrtca Tezno nas zdajle najprej vabijo v marsovsko pesem, zatem bodo v rimah zapeli o cicibanu in potočku ter dodali še slovensko ljudsko preljubami soseda o pomoči zborovodkinje Simone Kukovec. Yeah.
Anhovski pozdrav. Pili puli pala, pili puli pala, pili puli pala, pili puli pala. To pomeni hvala, ko bi radi spet domov, rečemo hula. Le kaj nam govorijo in sporočajo kamni? So to res kamni ali so pesek? So del zemlje ali vesolja? Kamne srečujemo vsak dan, na vsakem koraku, samo odrasli jih več skoraj da ne opazimo, ne? Ampak otroci pa jih brcajo, se z njimi igrajo, jih kotalijo, vali jih morje, voda, tudi veter, če so nekoliko lažji. V najbolj čarobnih dneh pa skozi sproščeno in ustvarjalno otroško igro lahko tudi oživijo. Ples kamnov nam je sedaj pripravila plesna skupina iz vrtca Jadvige Golež, skupaj z mentoricami Janjo Dular, Natašo Tucelj in Brigito Smrekar. Ples kamnov. Thank you.
To so bili kamenčki iz vrtca Jadvige Goleš, zdaj pa gremo k malim kapljicam. Namreč v pevskem zboru Male kapljice so zbrani pevci iz petih skupin vrtca Ormož. Radovedne bučke, pikini prijatelji, kapljice, pedenpedi in mehurčki nas zdajle vabijo h kokli, špikli, špokli.
pogledati tale kljunček in še v Dolino zeleno z borovodkinjo Darjo Hedžet. Nekoč, nekje, nihče ne ve natančno kje, je živel duhec, ki je želel postati neviden. Vse dneve si je kuhal in kuhal tekočine, ki jih je potem zaužil. Najprej rdeč napoj, potem zelenega in na koncu prozornega, nevidnega. Kaj se je zgodilo potem, ko je vse te tri tekočine zaužil in ali je resnično pri tem postal neviden, nam bodo sedele z gibom in plesom prikazali plesavci iz vrca Tezno, iz enot Lupinica, Mehurčki in Pedenpet. Koreografinje in mentorice naših duhcev so Klaudija Skale-Karba, Tina Zajček in Katja Lendero, vrtec Tezno.
Thank you.
Ja, dragi in spoštovani cicibani, cicibančice in ljubitelji cicibano in cicibančic. Plesne minute, pevske sekunde smo zdaj le nizali tukaj v veliki dvorani Slovenskega narodnega gledališča v Mariboru pol drugo uro in jih počasi nizamo do uspešnega konca. Poslavljamo pa se s pevskim zborom vrtca Ivana Glinška ter pesmimi o slonu, kje živi pravljica in belokranjsko ljudsko pčelice brnijo. Zbor vodi Katarina Petek. Ja, spoštovani zbrani 15 skupin cicibanov iz kar 14 vrtcev je sedaj prepevalo in plesalo tukajle na našem odru. Javni sklad Republike Slovenije za kulturne dejavnosti, Zveza kulturnih društev Maribor in Skupnost vrtcev Maribora se seveda podpisujejo pod tudi letošnjega 44. cicibana. Niti te prireditve že leta dolgo dobro drži v rokah Matic Matija Varl. Zato veliki aplavz za organizatorje, za Matica. Za povezovalne tekste moderacijo sem tudi letos skrbela napovedovalka Irena Polak Fištravec. Hvala lepa za vaš obisk, za vašo potrpežljivost.
Sedaj pa vas skupaj z borovodkinjo Darjo Hedžet in z vsemi cicibani in cicibančicami, ki prihajajo zdaj na oder, vabimo k skupni pesmi Mali potepuh, sosedovega bosopeta, kot vemo, je v glasbi Wolfgang Amadeus Mozart. Vabimo vas torej k skupnemu veselju in pričakovanju 45. cicibana v letu 2015. Lep cici pozdrav!